Dober dan, to je N1 studio. Januar bi moral biti najhladnejši mesec v letu, vrhunec zime. Tako pa smo na prehodu v novo leto beležili temperaturne rekorde. Bilo je celo 15 stopinj topleje od povprečja za ta čas. Pa ne samo pri nas, v večjem delu Evrope govorijo kar o zimskem vročinskem valu. Smučišča v Sredogorju so zelena oziroma bolje rečeno rjava. Tekmovanja v zimskih športih odpadajo ali pa so videti kot konec marca. Po travnikih namesto snega gledamo bele zaplate marjetic, na plano so že pokukali zvončki in trobentice. Kako pogoste bodo takšne zime? Bomo sploh še imeli kakšno res hladno? Kateri so najbolj izstopajoči ekstremi minulega leta, ki je bilo v Sloveniji najtoplejše od začetka meritev? In bodo čez nekaj let to sploh še ekstremi? Lepo pozdravljam današnja gosta. Z nami sta dr. Žiga Zaplotnik, raziskovalec na Evropskem centru za srednjeročne vremenske napovedi in eden od glavnih razlagalcev podnebnih sprememb pri nas, ter Gregor Vrtačnik, klimatolog z Agencije za okolje. Lep pozdrav obema. Dober dan. Gospod Vrtačnik, meteorološka zima se je v decembru začela dokaj povprečno, ampak samo nekje do sredine meseca, potem se je močno ogrelo in če pogledamo tale Arsov graf dnevne povprečne temperature za zadnjih 30 dni za Ljubljano, vidimo, da smo že 2 tedna v območju rekordnih vrednosti. Za kako ekstremen dogodek gre, če govorimo o Sloveniji? Ja, večji del Slovenije je imel v prvih 2 tretjinah decembra dokaj običajno vreme, sredi meseca je bilo celo ponekod nekaj dni recimo hladneje od dolgoletnega povprečja. Kar je zanimivo, v Ljubljani smo šli 12. decembra prvič izmerili temperaturo pod lediščem v tej jesensko-zimski sezoni, kar je rekordno pozno. Potem se je pa okoli 20. decembra počasi ogrelo in prazniki so minili v toplem oziroma zelo toplem vremenu. Zlasti toplo je bilo na prehodu iz starega v novo leto, ko smo tudi po noči marsikje beležili več kot 10 stopinj Celzija. Ja, in to so v bistvu bolj majske ali celo junijske temperature kot pa januarske. Doktor Zaplotnik, kaj pa v evropskem in svetovnem merilu? Padlo je na stotine rekordov, ali so to dogodki, ki smo jih sicer pričakovali šele bolj proti koncu stoletja? No, treba se zavedati, da je december oziroma zima v splošnem že tako temperaturno najbolj variabilen del leta. In takrat so oscilacije temperature, to pomeni nihanja znotraj, nekega meseca ali pa znotraj nekega 3-mesečnega obdobja največje, bistveno večje kot recimo poleti. To je nekako pričakovano, namreč po zimi smo tako pod vplivom zelo mrzlih arktičnih zračnih mas, kot tudi lahko pod vplivom dokaj toplih subtropskih mas. Kar se je zgodilo tudi v tem primeru, imeli smo nad Evropo zelo močno advekcijo toplega zraka iznad Atlantika, nekje iznad območja recimo med Azori, Kanarskimi otoki proti Evropi, globoko proti vzhodni Evropi v tem primeru in marsikje po Evropi so potem zabeležili rekordne temperature. Recimo, sem preveril in vse od Nizozemske, Danske, Češke do Poljske, celo Belorusije in pa baltskih držav, to je Litve, Latvije in pa Estonije. Recimo, en primer Varšava, torej prestolnica Poljske, je prejšnji januarski rekord podrla za 5 stopinj Celzija. Torej s temperaturo maksimalno januarsko pod 14 stopinj Celzija na kar 18,9 stopinje Celzija. To pomeni, da v tem delu Evrope, predvsem na območju recimo Poljske, ob meji z Belorusijo, so bile temperaturne anomalije več kot 20 stopinj Celzija. Kateri so bili za vaju najbolj izstopajoči ekstremi te zime pri nas v Evropi in po svetu? Najprej gospod Vrtačnik. Ja, vsekakor najbolj presenetljivo oziroma najbolj izjemno v Evropi je bilo to toplo obdobje ob koncu meseca in pa v začetku januarja. Drugo najbolj recimo izrazito pa je bilo precej hladno dolgotrajno obdobje na severu Evrope, recimo na Islandiji, v delu Skandinavije se temperatura, kjer je običajno čez dan mogoče malenkost hladneje kot pri nas, se je tam temperatura tudi po 2-3 tedne skupaj držala pod ničlo ali pa zlezla mogoče samo kakšno stopinjo nad ničlo. Tako da severni del Evrope, marsikateri del severne Evrope je imel sorazmerno hladen december, medtem pa v južni Evropi pa tudi deloma vzhodni bil pa zelo topel. Še bolj burno dogajanje je bilo pa v ZDA in Kanadi.
V zahodnem delu Kanade je kar večino meseca prevladovalo zelo mrzlo vreme, ki je potem tik pred božičnimi prazniki zajelo tudi večji del ZDA. Ta prodor hladnega zraka je z veliko hitrostjo dosegal tudi Mehiški zaliv, tudi večji del Mehike, in ponekod so izmerili tudi najnižje temperature decembra v zadnjih 20-30 letih. Čez dan se je recimo v severnem in srednjem delu ZDA ohladilo tudi pod -15 ali celo -20 stopinj, medtem ko so najnižje temperature na območju severozahodnega dela ZDA, recimo v Montani in okolici, ter pa v Kanadi, dosegle tudi -40, ponekod celo so padle pod -50 stopinj Celzija. No in december kot celota je bil v zahodnem delu Kanade tudi za več kot 5 stopinj hladnejši od povprečja, medtem je pa bilo sorazmerno toplo pa v vzhodnem delu Kanade in pa ponekod v Združenih državah Amerike, kjer pa so beležili tudi do 5 stopinj pretopel december. Tako da je bil kontrast v Ameriki nekako med vzhodnim in zahodnim delom, v Evropi pa med severnim in južnim delom. Torej, ti kontrasti se v bistvu povečujejo. Dr. Zaplotnik, kaj je bil morda največji, najbolj izrazit ekstrem za vas? No, jaz bi rad v primeru tega hladnega vala v ZDA pa v Kanadi rad dodal to, da takšni prodori zelo mrzlega zraka v ZDA niso nič neobičajnega. To ni nekaj, kar je povezano direktno s podnebnimi spremembami oziroma s kakršnim koli spreminjanjem podnebja, vremena na daljši časovni skali. Tam pride do tako imenovanega učinka skalnega gorovja in to skalno gorovje povzroči, da se, bom rekel, nek delec zraka oziroma stolpec zraka odkloni proti jugu. Mi rečemo temu meteorologi, da vzbudi topografski rozbijev val. In posledično imamo lahko tudi izjemna dnevna nihanja. Mislim, da je lani meteorološka postaja v Boulderu zabeležila en dan 30 stopinj Celzija in da so se ljudje lahko kopali v svojih bazenih in naslednji dan je snežil pri negativni temperaturi. Tako da tam so ti takšni prodori hladnega zraka pogosti, bistveno intenzivnejši kot pri nas. Mi imamo le na poti od Arktike pa do Evrope, bom rekel, eno obsežno območje morja, hkrati smo pa tudi ves čas oziroma velik del leta pod vplivom zahodnih vetrov. Tako da takšni prodori pri nas niso možni. V primeru Slovenije imamo vmes še eno bariero, torej naše Alpe. Ja, v ZDA se je po tem hudem mrazu za Božič močno ogrelo, v vzhodnem delu so imeli potem ponekje spet čisto poletne temperature. Dr. Zaplotnik, nekatere posledice vseh teh sprememb so zelo vidne in sem jih omenil na začetku. Zelena smučišča, tekme svetovnega pokala v Kranjski Gori zdaj rešujejo z dovažanjem snega s helikopterjem, v Zagrebu je ena odpadla, na plano kukajo znanilci pomladi, ljudje se okoli novega leta sprehajajo v kratkih rokavih, prirejajo piknike na prostem. Kaj pa tiste ne tako opazne posledice? Ja, zdaj, jaz se sicer raziskovalno ukvarjam zgolj z vremenom in podnebjem, tako da o tistih drugih posledicah, mogoče ekonomskih posledicah tega ali pa recimo bioloških posledicah tega ne bi rad špekuliral. Jaz bi se bolj vprašal, kaj je bil vzrok za vse to, ali ga znamo identificirati. Zdaj, jasno je, da če bi ga natančno znali identificirati, da bi ga verjetno potem znali tudi napovedati. In zdaj, če se sprašujemo, kako je do vsega tega prišlo, kakšni so bili tisti pogoji oziroma prediktorji, ki so nekako kulminirali v takšnem razvoju, sem se spraševal, recimo, en tak razlog bi zagotovo bil lahko, naprimer, zelo topo Atlantika. Smo trenutno v pozitivni fazi multidekadne atlantske oscilacije, to je oscilacija, bom rekel, s periodo nekje 40 do 60 let, torej opisuje več desetletno nihanje temperature v Atlantiku. Potem en razlog bi lahko bil, da je torej naše arktično morje oziroma severno ledeno morje, ki to je v vedno manjšem obsegu. Naprimer, del tega morja, Barencovo morje, trenutno ni zamrznjeno, kar pomeni, da se tudi severni zračni tokovi na poti prek Atlantika proti Evropi bistveno bolj ogrejejo. Namreč led je zelo dober izolator, in led povzroči, da toplota iz morja ne uhaja v
v atmosfero, ne uhaja v ozračje, oziroma v manjši meri. Posledično imamo res izjemne temperaturne anomalije trenutno tudi recimo na otočju Svalbard, kjer je mislim, da tudi Svetovna semenska banka. Toda potem seveda imamo zelo toplo Sredozemsko morje s temperaturnimi anomalijami 1 do 3 stopinje Celzija in to je še, bom rekel, dediščina toplega poletja, tople jeseni. Tako da ja, težko rečemo, kaj je glavni vzrok. Temperature površino morja so vsekakor zelo dober dolgoročni prediktor, ne pa edini. Potem, če pogledamo v stratosfero, tudi recimo stratosferski polarni vrtinec je bil letos kar zelo stabilen, ni bilo prišlo do nobenega razpada tega vrtinca. Temu rečemo recimo nenadno gretje stratosfere oziroma po angleško sudden stratospheric warming. Ta pogosto potem sproži recimo močan odziv, dinamičen odziv v troposferi, torej v delu atmosfere, ki nas zanima in ki nas zadeva in v katerem živimo, pa se to recimo v letošnji zimi do tega pojava še ni prišlo. Tako da to tudi seveda močno vpliva na to, kakšne imamo razmere. Gospod Vrtačnik, se tudi na Agenciji za okolje že ukvarjate z vzroki za takšno vreme v tej zimi? Ja, gre za splet posebne oziroma dokaj nenavadne vremenske situacije ob koncu leta in po začetku novega leta. Namreč nad Evropo kar vztraja izrazit zahodni zračni tok, ki nad večji del Evrope prinaša toplo in pa vlažno zračno maso iz Atlantika in pa tudi Sredozemlja. Poleg Evrope je zelo toplo tudi v Severni Afriki pa na Bližnjem vzhodu, tako da imamo kar ogromno območje večinoma pozitivnih temperaturnih odklonov. Je pa pri teh rekordih, ki smo jih izmerili pred nekaj dnevi, bil ključen dejavnik tudi globalno segrevanje, namreč v zadnjih 60 letih so se zime v Evropi segrele za približno 2 stopinje Celzija, kar pomeni, da ob določeni vremenski situaciji sedaj izmerimo približno 2 stopinje več, kot bi izmerili recimo pred 60 leti. So pa zime, tudi če upoštevamo nekatere glavne zunanje dejavnike, recimo stanje v tropskem Tihem oceanu, kjer je trenutno La Niña, ali pa če upoštevamo kakšne druge oceanske stanja in recimo pokrito snežno odejo na severni polobli, lahko za določena območja na svetu rečemo recimo z neko uporabno zanesljivostjo, da bo zima, ne vem, hladnejša ali toplejša od dolgoletnega povprečja, medtem ko za naše kraje, recimo za Srednjo Evropo, pa žal kakšnih napovedi, recimo daljših od 1 tedna ali pa 2 tednov naprej, da bi bile prav zanesljive, ne moremo narediti. K zimi se bomo vrnili še ob koncu. Gospod Vrtačnik, Agencija za okolje, kjer ste zaposleni, je v teh dneh objavila pregled minulega leta, ki je bilo pri nas, kot rečeno, najtoplejše v zgodovini meritev, tudi na račun skoraj rekordno vročega poletja, kar je povzročilo tudi nenazadnje največji požar v zgodovini Slovenije na Krasu. Je bilo torej to leto prihodnosti opozorilo, kaj nas čaka? Ja, v nekem smislu je bilo takšno leto, kot je bilo leto 2022, pred 50 leti praktično statistično ni bilo možno, ker bi bil odklon izredno velik. Zdaj v zadnjih letih pa smo imeli že nekaj podobnih let, sicer malenkost hladnejših, kar pa je zanimivo pri lanskem letu, če ga primerjamo z prej najtoplejšim letom, recimo 2014 oziroma 2019. V letu 2014 smo imeli zelo pogoste padavine, takrat je bil tudi tisti žled in povprečna temperatura je bila takrat visoka zlasti zaradi zelo toplega vremena od zime do spomladi in pa potem od jeseni proti naslednji zimi, medtem ko lani je bil pa ta velik pozitivni temperaturni odklon predvsem posledica dogajanja v prvi polovici leta, pa potem recimo nekako do avgusta in pa še zelo toplega oktobra, nekoliko pa tudi zaradi decembra in pa novembra. Hkrati pa smo imeli praktično skoraj do konca leta oziroma do avgusta smo imeli zelo velik primanjkljaj padavin. Zlasti na zahodu je bilo izredno suho, marsikje še nismo beležili tako suhega, recimo pol leta ali dlje časa trajajočega obdobja.
ki se je potem pa septembra marsikje zaključilo z izredno silovitim dežjem, ko smo na nekaterih postajah v zahodnem in južnem delu Slovenije izmerili celo 40% vseh padavin, ki so padle v lanskem letu. Zdaj, če pogledamo podnebne scenarije oziroma projekcije za 21. stoletje, kažejo na to, da bo količina padavin v zimskih mesecih verjetno nekoliko večja. Se pravi, ta december dokaj deževan, ki smo ga imeli, ravno kar pa seveda tudi dokaj topel, bi ustrezal tem podnebnim projekcijam. Hkrati pa tudi za poletje se pričakuje, da bodo postala bolj vroča in pa verjetno tudi bolj suha, no in temu bi lansko poletje praktično povsem ustrezala. Tako da na nek način lahko rečemo, da bo tako leto, kot je bilo leto 2022, verjetno imelo še nekaj recimo sorodnih v naslednjih desetletjih. Se pravi, je to nek model, ki se nam obeta v prihodnosti. Doktor Zaplotnik, tudi na svetovni ravni ni kaj dosti drugače. Zadnjih 8 let je bilo tudi 8 najtoplejših v zgodovini meritev. Ali to pomeni, da let, ki bi bila hladnejša od dolgoletnega povprečja, praktično ne bo več? Ja, zdaj seveda vse je odvisno od tega, kako definiramo dolgoletno povprečje. Vzamemo, tipično jemljemo 30-letno neko referenčno obdobje, zdaj začeli smo recimo z obdobjem 61 do 90, pa potem šli recimo na obdobje 71 do 2000 in tako naprej. Zakaj to počnemo? Zato, da imamo nekako jasno predstavo, koliko odstopa je trenutno vreme nekje od tega zapomljivega dolgoletnega povprečja. Zdaj, jaz sem si pa za hec včeraj zrisal, kako so se recimo povprečni dnevni temperaturni maksimumi oziroma povprečne dnevne temperature v letošnjem letu, kako se primerjajo recimo po posameznih dnevih z najtoplejšimi dnevi kadarkoli v obdobju 61 do 90. In sem videl, da je kar 26 dni od 365 koledarskih dni v tem letu bilo toplejših kot kadarkoli v obdobju 61 do 90. To se mi zdi recimo izjemno. Večina teh dni sicer pade na poletje, torej na obdobje predvsem junija in pa julija. Nekaj pa tudi recimo na maj in pa zdaj na konec decembra. To se mi zdi res izjemno. Je pa lahko potrdim tudi po podatkih ECMWF-ja, ki pripravlja reanalize ERA5. Reanalize so rekonstrukcije vremena za nazaj, v katere se, bom rekel, v meteorološke modele asimilira vse možne in pa dostopne meritve ozračja in tudi po teh podatkih je bilo leto 2022 najtoplejše v Sloveniji v zgodovini reanaliz. To je v zadnjih 73 letih oziroma od leta 1950 dalje. Za približno desetinko je bom rekel, na povprečju države preseglo drugo najtoplejše leto 2014 in pa tretje 2019, ter približno za desetinko in pol leto 2018. Seveda ni naključje, da rekordi padajo eden za drugim, to se bo nadaljevalo še nekaj časa. Če bomo srečo imeli le še približno nekih 10 let potem, ko bomo spravili koncentracije toplogrednih plinov na neke, bom rekel, stabilne ravni. Če nam bo to uspelo, seveda. Kako to doseči, bomo govorili še tudi v nadaljevanju. Eno vprašanje ob tem, kar ste ravnokar povedali, doktor Zaplotnik, ali ob takšnih hitrih, izrazitih spremembah že lahko govorimo celo o novih tipih in podtipih podnebja v Sloveniji? Imajo nižine v večjem delu države sploh še tisto zmerno celinsko podnebje, kot velja do zdaj? Ja, dobro vprašanje. Jaz se sicer raziskovalno s podnebnimi klasifikacijami ne ukvarjam, zato moj odgovor jemljite nekoliko z rezervo, ampak rekel bi, da če pogledam to klasično Köppen-Geigerjevo podnebno klasifikacijo, potem bi rekel, da je še najboljši približek našega prihodnega podnebja tip CSA, torej sredozemsko podnebje s suhim in vročim poletjem in pa verjetno tudi, kot je že Gregor omenil, bolj deževnimi zimami. Torej, gospod Vrtačnik, sredozemsko podnebje tudi v notranjosti Slovenije očitno? Ja, recimo deloma oziroma celinsko podnebje, ki se bo počasi prevešalo bolj k sredozemskemu, še vseeno pa zaradi
samih reliefnih značilnosti in pa oddaljenosti od morja to ne bo pravo sredozemsko podnebje. Vemo, da v Sredozemlju imamo zelo velike razlike padavinske med zimo in poletjem. Imamo pa sorazmerno majhne razlike pa v temperaturi med poletjem in pa zimo, če ga primerjamo seveda z celinskim delom Evrope. Tako da se same razlike med poletjem in zimom se verjetno ne bodo bistveno spremenile gledano v temperaturi, bodo pa padavinsko gledano pa res poletja šla v recimo temu bolj sredozemsko smer, se pravi, da bo manj padavin, pa da bodo daljša in bolj izrazita suha obdobja, medtem ko zime bodo postale pa tudi bolj namočeno, kar pomeni, da se bo ta jesenski višek padavin, ki zdaj prevladuje v večjem delu zahodne Slovenije, se utegne razširiti tudi na nekaj ostalih območij v Sloveniji, medtem ko se bo pa ta poletni višek, ki je zdaj trenutno prevladujoč marsikje v vzhodni Sloveniji, se pa zna razcepiti mogoče v dva viška, in sicer v enega pomladanskega pa enega jesenskega. Tako da bo prišlo verjetno tudi do spremembe v padavinskem režimu. Težko bi pa rekli, da bomo potem recimo v Ljubljani imeli ob koncu stoletja takšno podnebje, kot ga imamo sedaj recimo v Portorožu ali Kopru. Podnebne spremembe so tudi pomemben del obsežnega poročila o okolju v Sloveniji leta 2022. Temperatura pri nas narašča hitreje od svetovnega povprečja, je glavna ugotovitev ali pa ena od njih. Svetovna temperatura se je v zadnjih 40 letih dvignila za 0,8 stopinje Celzija, v Sloveniji kar za 2,2 stopinje. Omenjeno poročilo govori o prilagajanju. Torej, kaj moramo storiti, kako se na to prilagoditi, segrevanja ozračja ustaviti več ne moremo. Kaj torej storiti, dr. Zaplotnik? Ja, dobro vprašanje. Mislim, da različne države preizkušajo različne pristope oziroma seveda preizkušajo različne, bom rekel, metode, kako bi to izvedli. Zdaj zagotovo bo nekako treba shraniti te viške padavin, ki se zgodijo po zimi, in jih shraniti za poletje, ki bo bistveno manj namočeno. To je zagotovo en pomemben aspekt prilagoditve kmetijstva. Potem seveda turizem se bo mogel prilagoditi, zimska smučarska središča bodo verjetno mogla vedno bolj temeljiti na poletnem delu sezone in ne več toliko na zimskem. Torej, višina snežne odeje se je že zmanjšala, se bo še zmanjševala v nadaljevanju in seveda tudi trajanje snežne odeje. Moramo si predstavljati, da približno za vsake 0,6 stopinje Celzija ogrevanja se v povprečju snežna meja dvigne za 100 metrov. In seveda tudi talilna doba se, bom rekel, za vsako desetinko ali pa za vsako stopinjo Celzija seveda tudi podaljša. Tako da to je zagotovo treba upoštevati recimo pri načrtovanju in tudi pri tem, kako smiselno je ohranjati mogoče na silo proti naravi določene kulturne ali pa tradicionalne vzorce, tudi kar se tiče športa in rekreacije. No, za vse podrobnosti o tem, kaj lahko naredimo, toplo priporočam avgustovski podcast z urednico Poglobljeno Suzano Lovec. Tudi vi, dr. Zaplotnik, ste bili gost v tem podcastu. Govorili ste o osebni odgovornosti vsakega od nas. Še posebno odgovornost pa imajo odločevalci, torej politiki, ki bi morali biti zgled. Potovanje z letalom do Dunaja, kar si je privoščila predsednica Državnega zbora, to ni, sploh ker je njena stranka Gibanje Svoboda obljubila drugačno politiko in zeleni prehod. Zdaj pa se Urška Klakočar Zupančič izgovarja, da so to počeli tudi njeni predhodniki, omenja celo potovanje s kočijami. Kako zelo vas skrbi ta dogodek in odziv glavne akterke? No, jaz mislim, da vsaj nazivno, oziroma po obljubah, da zdaj je to podnebno, bom rekel, najbolj ambiciozna vlada. Vsekakor je pa potreba te svoje ambicije potem tudi potrjevati z lastnimi dejanji. Angleži rečejo walk the talk. Tako da jaz mislim, recimo, tudi trenutno, ker sem ves čas na poti, recimo med Bonom in pa Kranjem, ves čas uporabljam za ta transport vlak, načrtno, ker pri tem recimo prišparam pri ogljičnem odtisu približno 10-kratnik. Zdaj razumem pa, da so urniki najvišjih političnih funkcionarjev države verjetno
nekoliko bolj natrpani z različnimi dogodki. Zdaj, tukaj bo treba zelo jasno premisliti, kaj so tisti dogodki, na katere, oziroma za katere je smiselno uporabiti tako ogljično intenziven transport in kateri so tisti, pri katerih bi se temu lahko izognili. Vsekakor je pa treba vedeti, da s svojimi dejanji, da je bistvo tukaj zgled. In zgled lahko nekako dosežemo, oziroma neko zaupanje ljudi lahko dosežemo zgolj s pozitivnim zgledom. En primer bom dal, recimo, verjetno se še spomnimo primera med epidemijo, ko so se naši vrhovni politični predstavniki, takrat, ko je bil praktično odrejen mandat, da moramo imeti vsi maske in da se ne smemo družiti, ko so se družili ob kolpi in pohajkovali eden ob drugim. To je zagotovo en primer negativnega zgleda in takšno potovanje, recimo, je bilo tudi primer nekega negativnega zgleda, vsaj po mojem osebnem mnenju. Če se za konec vrnemo k letošnji zimi in kaj nas čaka, gospod Vrtačnik, še vsaj 10 dni ne kaže, da bi se občutno ohladilo. Kaj pa za naprej? Ja, vremenska situacija se v naslednjih dneh vsaj nad večjim delom Evrope ne bo bistveno spremenila, še vedno bomo pod vplivom prehoda ciklonov, ki bodo prihajali iz Atlantika čez srednjo Evropo in nam občasno prenesli tudi padavine. Bo pa v naslednjih dneh oziroma je že precej hladno v severozahodnem delu Rusije, tudi na Finskem in pa v baltskih državah, kjer bodo temperature nekaj dni tudi za 10 do 15 stopinj nižje, kot je običajno za ta letni čas. Za obdobje nekako po 15. oziroma 20. januarja pa še ne moremo reči, v katero smer bo šlo vreme. V preteklosti se je že zgodilo, da je bila druga polovica meteorološke zime bistveno hladnejša in povsem drugačna od prve polovice. Samo spomnimo se slavne zime 1951-52, ko do 17. 18. januarja v Sloveniji skoraj da ni bilo snega, bilo je tudi sorazmerno toplo, potem je pa v enem mesecu zapadlo v Ljubljani 1,5 metra snega, tako da je bilo sredi februarja marsikje po Sloveniji zabeležena najdebelejša snežna odeja doslej in pa temperature so bile tudi februarja precej nižje, kot so bile prej recimo v decembru ali v začetku januarja. Tako da za konec zime, glede na dolgoletne trende, je večja verjetnost, da bo tudi nadaljevanje zime toplejše od dolgoletnega povprečja, ne moremo pa izključiti tudi kakšnega daljšega hladnega obdobja. Doktor Zaplotnik, kaj pa kažejo srednjeročne napovedi centra, kjer delate? Ja, kaj je oprijemljivega že? Zdaj tukaj bi se, torej srednjeročne napovedi, tipično rečemo, da so to napovedi nekje do 14 dni oziroma do 10 dni naprej. Zdaj, če nas zanima kaj dalj vnaprej, si moramo pogledati podsezonske oziroma sezonske napovedi. To pomeni recimo nekje na skali 2 do 8 tednov. Moram povedati, da je napoved seveda še vedno zelo nezanesljiva. Naredimo jo tako, da napravimo množico simulacij iz različno malce spremenjenih začetnih stanj atmosfere, kar seveda ustreza temu, da trenutnega stanja atmosfere nikoli ne poznamo zelo natančno, oziroma poznamo ga zelo natančno, ampak nikoli povsem zanesljivo. In potem to poženemo za, bom rekel, 2 do 8 tednov recimo naprej in gledamo, kako povprečimo po vseh teh možnih simulacijah in vidimo, kakšno bo odstopanje. No in trenutno kaže recimo, da ne bi bilo odstopanje vse do, bom rekel, sredine februarja pozitivno z zelo signifikantnimi temperaturnimi anomalijami, več kot 1 stopinjo Celzija napram referenčnemu obdobju. Še enkrat bi poudaril, treba je imeti te napovedi z rezervo, zaenkrat je njihova zanesljivost dokaj nizka, razen recimo nekje nad večjimi oceanskimi področji, kjer je res močan učinek temperature površine morja. Torej, zaenkrat v bistvu še ne moremo nič sklepati za prihajajočo pomlad, ali bomo spet gledali prezgodnje prebujanje narave, potem pa, ne vem, arktični vdor v aprilu in katastrofalno pozebo, kar smo v zadnjih letih nekajkrat videli. Kaj menite, gospod Vrtačnik? Ja, ta scenarij seveda ne bi bil ugoden, vsaj za kmetijstvo ne. Je pa res, da v zadnjem desetletju smo imeli kar izredno smolo. Če gledamo statistiko v zadnjih 70 let, tako pogostih pozeb, kot so bile v zadnjih 10 letih prej, ni bilo in večinoma je šlo za ta splet, nesrečen splet toplega konca zime, toplega začetka pomladi, potem pa močnih ohladitev ob koncu marca ali aprila,
ki so marsikje po Sloveniji pripeljali do hude pozebe. Letošnja zima se je začela tudi, oziroma zdaj sredina zime je občutno pretopla in če se bo takšno vreme nadaljevalo tudi v februar, pa to že utegne povečati verjetnost za pozebo v spomladanskem času. Seveda pa se prav lahko zgodi, kot se je recimo leta 2014 po tistem žledu, ko smo imeli topel praktično ves februar, marec je bil zelo topel in takrat bi lahko pričakovali kakšno močnejšo ohladitev, ki pa na srečo ni prišla, tako da tisto leto, kljub temu, da je bilo v prvih mesecih leta zelo toplo, ni prišla, tako da ostaja tudi upanje za letos, da kljub morebitnemu nadaljevanju tega toplega vremena morda se izognemo kakšni hujši ohladitvi v prvi polovici meteorološke pomladi in s tem tudi pozebi. Tega si vsi želimo. Bomo videli, kaj se bo zgodilo. Za danes pa spoštovana gosta, dr. Žiga Zaplotnik in gospod Gregor Vrtačnik. Najlepša hvala, da ste bila gosta NN Slovenija. Hvala vam za vabilo. Hvala za vabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse podrobnosti v zvezi s tem, kaj nas čaka, kakšen januar je pred nami, najdete seveda tudi na naši spletni strani nnainfo.si. Studija pa le še lep pozdrav in nasvidenje.